Odločil sem se, da narediva danes izziv, ampak z mano, ne? V hitrem usponu na Ljubljanski grad. Ti boš imel svojo ekipo, jaz bom imel svojo ekipo. Kazen pa je... Kaj pa, če bi kolesaril celo noč oziroma 24 ur brez prestanka? Ekipa, bomo zmogli, ne? Oba! So otroci tebe narisali, kako potuješ. Kako dober. Prva stvar, ko sem prišel, sem mi rekel, najprej boš šumal s kolesom in sem mi dal otroško čelado. Sam da si tukaj, sam da sva skupaj. Jure Košir, the legend. Lepo, da ste nas tudi tukaj počakali. Se ne moš imeti najljubšega mesta. Glede na to, okay. Da se voziš štirimi kolami, probaj še tudi na enem. Oh, ni problem. Si mi gre, naj bo. Fak, izgubili so. Ni ok, moramo čestiti. Slušaj, če mi verjamemo vase... Pa, če si se ful trudil, pa če ni šlo. Ni tako, da si se smo videli, da si se trudil. Ja pač, izgubili smo tekmo nagrad in zato gremo zdaj furat celo noč. Jaz sem dobil en SMS od enega poslušalca, ki je očitno bolj poslušal, kot smo mi poslušali. Deželak mora biti ves čas na tem. Halo. Srečko Deželak! Radio 1 ponosno predstavlja Deželak junak na poti po Sloveniji.